Ljubljani, še Petranke in še Petrani, slavljenci današnji, zapravi vaša občina in vaš kraj, ki ima danes praznik, čuti verjetno sebi nekaj posebnega, tudi zato, ker imate tudi štiri, ki ste jih nagradili z vašimi priznanji. Dovolite, da vas pozdravim tako v svojem imenu, kot v imenu kolegov županov za območje upravne enote Šmarje in tudi gospe iz Brežic, ki mi rekla, ker bi povedal še eno lepo besedo v mojem imenu. Pa bom rekel, mogoče to res simbolično. Občina Bistrica ob Sotli je pravzaprav nekako razpeta med dve pokrajini, med naše območje, Šmarsko oziroma Celjsko in Posavsko. In v bistvu vsa ta prepletenja lahko prinašajo, bomo rekli, nove kvalitete, drugačne stvari. Jaz sem pa vesel in zadovoljen, tako kot verjetno ostali kolegi župani, da je tisto, kar imamo skupnega s kolegom Matranjem. Našem območju, na območju upravne enote, upravljamo dobro in pa, bom rekel, zelo dobro sodelujemo. Zato bi ob tem prazniku vsem nam, ki tvorite tukaj življenje v tem lepem kraju, ki je iz prihoda zlasti z te naše strani še posebej odprt in prijazen, ko pogledaš to lepo dolino, vaš starodavni kraj, nad katerim kraljujejo svete gore, ki so znane, blizu in daleč in svojim sporočilom nekako pozdravljajo popotnike, ki prihajajo po tej cesti tukaj mimo in mogoče tudi to vidijo kam naprej. Zato sem vam, ki tukaj živite, delate v raznih društvih, v krajih, v skupinah. Sam spremljam izjemno aktivno delo zlasti na kulturnem področju. Na žalost ne moram veliko krat udeležiti ključnih stvari. Sem pa zelo rad, ker vem, da je to področje pri vas še posebej negovano, seveda tudi druga, da ne bo kakšne posebne zamere. Zato iskrene čestitke vsem še enkrat, ki delate dobro v tem kraju, tej občini, tebi kolega Franjo, še enkrat čestitka za vso upravljeno delo, tisto, kar je bilo slišano za današnjega tvojega sporočila. Želim, da bi ostali povezani, da bi bili skupaj, tako kot bomo rekli, smo vsa ta leta. In če jaz samo se vrnem nazaj, ko smo občine leta 94 delili, sem tudi bil takrat v tej dvorani, kjer je bil izbor krajanov, kjer se še odločalo, kako in kaj. No, prvo leto ste še ostali skupaj sosedi, potem pa postali samostojna občina in ravno ta, ki je govoril poslanec in pomenil teh občin malo prej. Še enkrat vse dobro, lepo praznujte in prijazno večer.